No in so 3 minute čez 10, želimo dobro jutro in pozdravljeni. Na zdravje, pravzaprav najbolj reporter Milan in Martin Ovanje. Čakaj, naj sedmko. Ja. Čakam, da prijem na vrst. Ja, izvoli. Nočem se napreti še, dve sekunde. To je res, ja. Ja, res je. Čakaj, tiho boj. Ko je sedmica, se pogovarjamo o veliki vsoti, pri sedmem špricarju pa si na dobri poti. Gremo naši! To je to. Gostilni primic, ki smo ga lumpali ves dan, me pridiga spet čaka, za posluh sem zaspan. Kaj praviš, no se to prijatelju žati, ko presranim prepili smo do vse noči. Nalij mi še vina, Joža, ti, naj družba med nami še živi. Veselje in sreča naj bo pri nas, nalij mi še vina za dober glas. Naj pesem se sliši čez pohorje, čez hribe gora vse do morja. Gostila pri Mitski pa naj povi, smo dobri ljudje, tu mi smo doma. Gostilna pri Mitski nam nekaj pove, smo štajerski fantje, kar prima ljudje. Se vsedemo skupaj, naredimo spet čal, zapojemo veselo, ne gremo domov, ne gremo domov. Nalij mi še vina, Joža, ti, naj družba med nami še živi. Veselje in sreča naj bo pri nas, nalij mi še vina za dober glas. Daj pesem se sliši čez pogorje, čez hribe gora vse do morja. Gostilna pri Mitski pa naj pobi, smo dobri ljudje, tu mi smo doma. Nalij mi še vina, Joža, ti, naj družba med nami še živi. Veselje in sreča naj bo pri nas, nalij mi še vina za dober glas. Daj pesem se sliši čez pogorje, čez hribe gora vse do morja. Gostila pri Mitski pa naj pove, smo dobri ljudje, tu mi smo doma. Ena od bolj grdih stvari, na katere moraš opozarjati na Martinovo, nalij mi še vina, Joža. Ti. Joža, ti, ne? Tako je. Katastrofa. In še kar nosijo. In nosijo, za jez, in nosijo. Mamo. Ah, za jez. Lepo, je pohano. Šiš plošča. Eure, druga plošča. Najboljša stvar. Prva najboljša pa je, kdo je prineslo? Fino to čmak, da je šiš ploščo prinesla pa Natalija. Lepo. Ki ste ji niste povedali, oziroma ste ji, pa je bila zasanjana na Jadranju v Singapuru, tajsijo v templu. Na Baliju. In je prišla eno uro pa 11, prehitro, kar se zapiše v zgodovino Radia City. Absolutno. Ker je prišla minuto do 10, ob 10 pa že dela drugače. Ja, zdaj pa je prišla uro pa 12, je prišla prej in je rekla, kaj mi niste povedali? Ne, pa če se, niste mi. Jaz sem samo rekla, šalca pa znamo delo, ne. Ne, pa sem ti, ne, nisi mi. Nisi mi. In jaz imam za Natalijo tudi sporočilo. Zdaj pa je ful korisna izpadla, ker je šla šišu odpred. Ja, lepo. Kdo pa je prej narezek od maka not prinesel? Jaz ti, pa muši. Ja. No, za Natalijo imam sporočilo. Ja, lako. Izvoli. Majolka, kaj si strila, da si nas napojila. Majolka, majol. Najprej ni bilo nič, potem so prišli delavci, pravi mali črt o naši evoluciji. Zgradili so nam svet, ti
dinozaure in risanche, spomoci odekle, so zaplodili narode. Na severu bele, na vzhodu rumene, u Afriki črne, na Marsu zelene. Tisti s velkim srcem, onim smehajim sonca, po svoje premagnjeni, tisti smo stotega konca. Tisti s velkim srcem, polnim smeha in sonca, po svoje premagnjeni, tisti smo stotega konca. Nekateri so za žur, drugim paše ležanje, srečni živijo brez ur, nimajo časa za spanje. Pod zemljo kraljuje rudar, iz hrtov si gola že kuha. Na morju je glavni mornar, popaj nikoli ne bruha. Indijanci so nežni, butalci neumni, vikingi kruti, vesoljci pogumni. Tisti s velkim srcem, polnim smeha in sonca, po svoje premagnjeni, tisti smo stotega konca. Tisti s velkim srcem, polnim smeha in sonca, po svoje premagnjeni, tisti smo stotega konca. Tisti s velkim srcem, polnim smeha in sonca, po svoje premaknjeni, tisti smo stotega konca. Tisti s velkim srcem, polnim smeha in sonca, po svoje premaknjeni, tisti smo stotega konca. Tisti s velkim srcem, polnim smeha in sonca, po svoje premaknjeni, tisti smo stotega konca. Tisti s velkim srcem. In je ura že 11 minut čez 10, zanimivo, točno ena ura pred tistim velikim momentom, ko mož postane vino, poslušaš Martino. Kaj bomo zdržali? Kaj si rekel? Čeprav piše neki message ali story, da ali kaj si bil, kak? Ja. Vse sem se spomnil. Samo či, malo ma zamika. Nemškega očarano, ja zdaj že malo si bil, kak je bil. Kaj si rekel? Kaj si rekel? Malo potegnil. Kaj si rekel? Prazno imam. Ja, prazno, imaš na toči, si. Ja, pa ne morem vsega delati, meni krati, to je res. Sega, se pa imaš punce, tu Ana, ja, daj no. Ana, kaj je zdaj? Ja, res je. Hoče boš kako Ana. Gosko dobila pol. O, Ana, kaj? Hoče boš kako kos goske dobila pol. Ne. Rad. Rad. Rad se, pardon. Goske ja. Nima rada. A, goske nima rada, ja. Ok. Goska se izmili, rad so ima rada. Rad. Tako? Da si to prečula. Veš kaj, Rado je šel po štengah pa je rekla, Rado, ne, so neki fascikli gor. Kaj te je Rado, Rad so nosi? Ful, ono, se ne, kaj? Tak da veš, pojedla te bo. Fertik je. No, ena ura še. Tako je, tako, ena ura še. Mi še pa še, imamo 8.90, se pravi, tri zapovedi Martinove. To bo šlo. Imamo še... Ti se meniš, ja. Vidva še... Bo šlo časovno. Vidva časovno, ja. Vidva še imata eno pesem, ne? Tako je.
Ob 11.11 imamo krst. Tako je. In po 11.12 pa malo. Zdaj vmes pa bi lahko kaj delali, kaj mi zdaj vidi, kaj če imamo zdaj vmes? Daj ti mene, kaj muziko. Kaj bom zdaj se dolgočasni tu? Neko muziko, daj se ne rabi biti dolga, ne, samo lahko je kratki komad. Dobro. One že temne paše. Martinovanje z reporterjem Milanom na Radio City. Avsenik, Double Play.
smo vedno za babe peraj. Kaj naenkrat prideš tista zrela leta, ko mlado zavedno tvoja bo izpeta. Kaj je stari? Takrat spomniš se na svoje rodno mesto, ki kot deklica zaljubljena je zvesto. Zvesta deklica, tak je ni. Tu sem sanjo, tu sem prvice za ljubo. Tu uspel sem včasih kiksno in izgubo. Kaj se cmeriš, papje, kol češ? V totem virklu prvo solzo sem potočo. Pod pohorjem je zrasel mamin cinko u moža. Mama leka kitec. Rad imam toto naše lepo mesto. O moj Maribor u srcu si mi ti. Rad imam te ljudi, pozdrav domači. Tu na ročju tvoje pesem najzveni. Trta solzne ma oči. Si prve vsak zelene veje, tak presmeci. Na enem kraji črne goše, na drugem zlati kruzori. Tu pravi srečni človek še živi. Jesen bogata no košata, zapeje med vinogradi. Martin pa mojo grešno dušo greje mi. Pod nogami mi vjutro škriple, prpeči vsak se bolj drži. Doma pa po božiču že diši. Hej, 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 hej! V naših srcih si doma, dežela Štajerska. Od Goric do Pohorja, zelena Štajerska. Vsem si dur si vsedemo, ko gremo z taberna. Debeli kruh nam reže, sladko vince streže, to ta naša Štajerska. In je ura 10 in 22 minut, poslušaš Martinovo z reporterjem Milanom na torej, Radio City. Še manj kot 50 minut. Ne? Tako je. Bomo vzdržali. Kaj si rekel? Če bomo vzdržali. Ki? Daj mi vino tam. To viš, da se je naučil. Naučil se je. Ne na me draži. Naučil se je. Ne na me draži. Lepo, lepo. Torej. Ja, pri osem, ki smo. Tako. Če se jaz prosponim. Osma zapoved, ki pravi... Pri osmem za hip pomisliš, pa ne že spet, vseeno pa nekaj šteje, če si pravi ded. Ni predaje! Živeli. A, viš, ni predaje. Kaj si spil do konca? Nisi. Spil do konca. Šalca. Predaja je. Kaj si rekel? Kaj se predal? Kaj, kaj ne bomo vzdržali? Tako, evo. Tako, evo ga. Kaj si vio, kaki pa ima duc? Ja, to je neverjetno, to je pa... To... Takega lijaka niso, veš, na šumiku včasih, ko so bile tote, kak se reče, lesene, tote, ko je voda gor tekla, ja. Veš, ko je bilo dvigjeno. Ja. Taki unarej, kot toti pol hloda.
No, bi mi lahko vlil, veš kaj, 1000 litrov kurilnega olja bi lahko vlil. Taki nastavek. Mogoče si je kdaj, ko je po krasu hodil foter želel, ko je gledal po točko z jalko, če bi slučajno... Ti mu žve, da. Daj mu beg vino. Sandvič. Kaj če ne svega sina? Lahko mu beg zamemo, vse. Rahličič. Rahličič. Ti možeš, ti si z avtom? Ne, ne, idi, z avtobusom. Ne, tu boš nič ostalo. Na tako dolgo bod fram, pa taki mi ne boš hodil. Pri meni boš počival, veš. Stinčko boš preživel še celi dan, te veš, pa spala po ta skup, ko ti boš šestimi promili do te zgodbe iz mladosti govoril, kak je v Amadeusu, peco, pa kak nikoli. To pa vse zapovedi, gremo od začetka še enkrat. Da si jo zapomnil. Peklo. Če ste jih slučajno zamudili, seveda na Instagramu, jih lahko še enkrat z lahkoto. Ne? Tudi od Radia City. Ja, tako. Če prav nisi vedel, ampak si zdaj bi... Proba, ja, če tako objavljata, se te pa menda, ne? Eno. Tako. Kaj ti v telefon si v klubi, pa že videl nekaj. Ne? Fant je. A, ja, se vi zavedate, da... Pevci s pobrežem. Kaj se vi zavedate, da mogoče mi nemo zdržali? Kaj si rekel? Kdo ne bo, daj sem vin. Blizu divji cajti, ko se nam je drava lena zdela. Ponobeden ni verjel še, da bi nam lahko sanjo vzela. In bliso taki dnevi, da bi še pohorje prestavo. Prijatelji tistim cajtom, rad bi zaj na zdravo. Še eno rundo daj to čajka za družbo staro. Še liter in daj kitaro, da nazdravimo, da zapojemo, da se spomnimo in da pozabimo. Še eno rundo daj to čajka za družbo staro. Zdaj so taki cajti, ko vsak po svoje mislit je začel. Čez noc smo vsi spoznali, da druge sanje vsak od nas je imel. Zdaj pač vsak po svoje, če zdravo kamne mečemo. In vedno bolj poredko, še kako pravo, daj rečemo. Še eno rundo daj to čajka za družbo staro. Še liter in daj kitaro, da nazdravimo, da zapojemo, da se spomnimo in da pozabimo. Še eno rundo daj to čajka za družbo staro. Še liter in daj kitaro, da nazdravimo, da zapojemo,
In so 3 minute čez pol 11 in poslušaš Martinovanje z reporterjem Milanom. Aha. Zdaj pa je že ono, ali bomo ali nemo, ne? Ha, kdo je to rekel? Zopet. Zdaj to je prazno, jaz ne vem, kdo mi pije kdo vino. To govori, res. Ne, kdo mi vino pije? Tine, še 2 imaš zapovedi za Martinovo in obe je treba do 11 spraviti pod kapo. Pol 11 je kam. Kaj pa ni še ena vajna? Napel. Tudi je, pride, tudi če en duo City še ima priprav. Kak je naš medetažnik, kaj je tam viš na kamer? Ne ve, ne. Lepo ima fraj celo, ob tem, da je že 4 leta doma, še ima za lepo fraj celo jutro. Ja, se bo šalca pa ne porihtali, fin. Otrok se mu zadi oče, papi ga mu je že zdavne šla, pesa nima. Ono, kar bi mogo imeti, je ostalo v medetaži, pa Hrvato je dužno najbolj. Lepo, ampak to ga ne ustavi, da ona je življenja s polno žlico zajima. Kot se reče, ne? Lepo si že povzal. Ali kot bi rekli, Majulka, bod pozdravljena, ker z vincem si pripravljena. Majulka, Majulka. Zdaj moži, ti pomagaš. Pardon, še 20 minut bom vsi tri apeli. Majul, Majul, Majul. Priša perleg Maribor, da bi ga pogleda, se zaleta v semafor, drenga folk se gleda. Naga vdrapne v totikvi, je šteja kipit sobo, pa so je mi dali štrik, pa je kuj do bolo. Jeste ljudi v čisto nori, perleg priša, perleša, to te naše Maribor. Njega ničke bojšega, ker ste ljudi v čisto nori, perlek priša, perlekša, to te naše Maribori, njega ničke bojšega. Priša perlek je na lent, 100 let se ne meja, to ti majo pač talent, mene pa ležeja. Kaj si vidab mar progi, kabarajo pajdaši, zebresnici načik je, kak je bilo nekda. Kaj ste ljudi v čisto nori, perlek priša, perlekša, to te naše Maribori. Njega ničke bojšega, ker ste ljudi čisto nori, perlek priša, perlekša, to te naše Maribori, njega ničke bojšega. In je ura 7 minut čez pol 11, 10 in 37 minut, zdaj pa samo še dobre pol ure, pravzaprav ne. Ampak res, kot da za novo leto. Ja, no, če pa je novo leto, štajersko novo leto, oziroma Martinovo, poslušaš Martinovanje z reporterjem Milanom. Mislim, da pravijo tudi novo leto, to pa nas ne. Ja, vem, ampak nikoli nismo tako resno, ker on je bilo, se ga spomniš, ko smo delali za novo leto, nikoli zdaj pa je samo še... Če si bil na trgu, že pijan ko čep, dok je še bilo dovoljeno. Kakem trgu? Kontroli, ja po trgu kakem se hodil. Trgu? Sva nisi vedel. Zaradi tebe so nam... Kdo je rekel, da ne moremo? Kje je vino? Na zadnje Martinovanje so nam zaradi tebe tok vzeli. Jaz sem se opravičil, javno. Kaj? Javno sem se opravičil. Saj ne, mora biti boljše, če je na Martinovanju toka svalilo, te veš, da od tistega trenutka sem vedel, da bo šlo vse na vzdolj. Res je. Samo bomo dvignili to, ker... Pa eno skup zapeli, bomo, zdaj, ne? Ja, te pa dajmo, no. Ja, dajmo. Uglasita se malo. Si, Natalija, kaj je zdraven? Ja, more biti.
Daj, no, daj v klopi tu mikrofon. Dejan, tu je, daj, no, pa malo nekaj. Ja, kaj zraven? Ja, pa ti samo sodeluj. Mako back vokale mi neke visoke, ker veš, jaz imam navajen. Čaki, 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 da daš slušalke gor. Mi... Sijala srebrna je luna vso noč, ko zjutraj očel sem domov vriskajoč. Nihče ni zvedel, odkot sem prišel, nihče ni vedel, kaj v srcu sem imel. Pa kaže, to je zdaj pod oknom sem no, in bil sem vesel, najlepše v vasi pesmi sem pel. Pod oknom sem stal, ko rekla mi je, da mi poklonila bo svoje srce. Pod oknom sem stal in bil sem vesel, najdaljšega v vasi jaz sem imel. Pod oknom sem stal, ko rekla mi je, da mi poklonila bo svoje srce. Hvala za back vokale, Natalja. Ja, prosim, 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 jaz sem se potrudila tokrat. Ful, tak, ful, tak, tak si bila, da si bila neslišna celo. Tako, tako, da te ne bi preveč zmotila. Da so samo pesi slišali. Jaz bi samo dodal, da težko, da bo vzdržal, ker se je začel hvaliti. Ne? Z medetažo. Veš, tako pojemo. Ja, tako pojemo. Ja, ja, tako pojemo, pa je, ne, se smo zdaj lepo skup zapeli. Z medetažo. Kakor pozni cvet poletja, v vrtu mojem sadek tiš. Sredi pisanega cvetja, od najših se mi lepša zdiš. Rad utrgal bi te nižno, ti roža moja vroči san. Zaljubi za s tabo bežno, srce gori mi noč in dan. Ti, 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 moja rožica. Kraljica mojega, si srca mladega. Ti, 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 moja rožica. Na pragu zrelih let, najlepši cvet. Kakor pozni cvet uvine, iztekel se nekoč bo čas. Ne bi rada ti brez mene, postara se telo obraz. Preden konec bo vročine, utrgam ta dehteči cvet. Preko mu lepota mine, bo zame z njim čaroben svet. Ti, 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 moja rožica. Kraljica mojega, si srca mladega. Ti, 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 moja rožica. Na pragu zrelih let, najlepši cvet. Danes spomnim tisti čas, bilo je pesmi in zabave, bil je kaj.
krasen dan, a v môj žilách sa pretákal naši krašky veterán. Zaklínal som jo samo daleč proč od srch, ko se bíla je o plotu, zbylo rožo u lasy. Pristúpil som in prašal jo, kako je imi, a mi rekla ni mi česar, le nasmihnila se je. Mandarina, na njo mislim še, mandarina, njo še ljubim le, mandarina, dal sem ji ime, mandarina, moje bodekle, mandarina, na njo mislim še, mandarina, njo še ljubim le, mandarina, dal sem ji ime, mandarina. Poslušaš Martinovanje na Radio City z reporterjem Milanom. Ura je 14 minut pred 11. Ura ga je presenetla te več. Je minulo, danes ne? Na 1, 2, 3, samo fuf. Na 3 Rahlinčiča. 3 si spil? A ne, 4. Pa zdaj bom 5. počasi. Ja. Lepo ližeš. Lavko, živo spiješ 5. Ne, zakaj bi jaz na silo? Jaz počasi. Se ne na silo, pa jaz nek zdaj 8. Že tam me vesinček. Dobil sem kar nekaj, ne vem, kak bi te sploh ta sporočila imenoval, oziroma odgovore na story, ne to, ne na me tiši v prepir. Dobil sem kar nekaj teh odgovorov, da piješ jabija, radensko itd. Sva jo, si se oštro odzval. Jo. Nikol nismo goljofali, če bi pa pri tem švinglali, pri alkoholu, pri toliko vina, ker bom tako pol pa vel, kdo nam je vse prinesel samo inicijativno, kateri vinari, pol bi pa res bili butli. Mislim. Tisti, ko me poznajo, ne? Ja, mi se pravi. Mi Temlinarič, ne? Mislim, ne vem, kako lahko Prlek vpraša štajerca klenega, če pije jabočni sok. Če pije jabočni katastrofa. Sok. Le, če danes ne imel take gužve, ko jo imamo. Bi šel dol. A res imam danes gužvo. Bi že bil pri Benediktu, sem prav rekel. Ja. Ja. Pri Benediktu bi že če bi šel po stari. Zdrav mi pa zaklenem, pa bi, da, Texas. Pa bi v Texas ilavo samo dal tote noter, kaj so, veš, da enkrat samo mahneš, kaj je tote. Indigo. Indigo, ja. A kak glavo to vpraša, Prlek, ve, ajde, da nekdo tu vpraša, ko ne ve, ajde, še razumem, ki si pač misli, joj, Tinček še more delati, pa to nekaj alkohol tak nikoli ni bil vira. Tudi ko ti je pomagal tekme prenašati. Ja. Takrat si bil v Jurju. Tak si bil pijan, ja, da si ja. Liter kave pri meni spil. Pa dve praktično puhani, kuri, celi pojdu. Na tem si bil, da te grem nagega tuširati, svati nisem šel, ker to ne bi delo. Ampak na tem si bil. Nisla se. Spomni? Kdo pa me? Si me resila bil. Tekma z rodarjem. Ne, tako si bil pijan, da ko si se sam to žiro, si mislil, da so druge roke. Ja. Kaj je tebe smešno? Kaj se ti smeš?
Kolikrat smo tebe umivali? Veš, ko da si šel ono delat, pa si se prej na roki sedo. Ja. Da te preseneti. Ja. In zato za vse prleke... Ja, deveta. Tako, deveta Martinova deveta. Zapoved. Tine, izvoli. Priznam, da to ti zna biti trn v peti, pa se je samo špricer, tu če je deveti. Bog živi vas, Slovenke. Pa prlek. Na zdravje. Je v maju, ko sem ti prstan dal, morda te takrat premalo sem poznal, a moje se srce zaljubilo je, potilo je imeti to dekle. Že dolga leta sedaj za nama so, vem, da bilo ti večkrat je hudo, le sreče ni bilo za naju dva, premlada za ljubezen sva bila. Z mano živela bi, rad bi verjel, saj to naj ostane mi. Шло я за гору
Prijateljice, pozabi vas